Živijo. To je to, zdaj so kar sama, ali kako. Pozdravljeni vsi. Kot rečeno, jaz sem Ivan Mitrevski in sem stripar in ilustrator in sem nekaj časa preživel komaj v družbi Gorana Lukića in o njemu in njegovi ekipi tudi narisal strip Nevidna življenja. In to je strip o delavcih, ki so se obrnili na delavsko svetovalnico. In glavni lik na nek način je prav delavska svetovalnica. Mogoče bi te, preden začnemo, mogoče nam pojasniš tistim, ki ne vemo, kaj za vraga je to delavska svetovalnica. A je to sindikat, a je to društvo, a je to sekta, kult, neobvezna, neformalna druščina, kako funkcionira in kdo vi sploh ste? Zdaj, če gledam zadnje komentarje na teh socialnih omrežjih, smo mi eni paraziti državni, ki imamo ful velike plače, pa ne delamo nič, pa imamo jahte in avte in velike bajte. V realnem življenju nas je 6, ki v bistvu imamo pisarno v naslovu Dalmatinova 4, se ukvarjamo z takšnimi drugačnimi problemi delavk in delavcev, res takšnimi drugačnimi, ne samo plače, ne samo terjatve, tudi vse ostalo. In to je to pravzaprav, nič posebnega, pravzaprav ni tukaj, razen pač tega, da nekateri očitno res mislijo, da smo mi nek napihnjen balon, ki ima neko veliko zgodbo za nami. Ni te zgodbe. Ta napihnjen balon, meni se zdi zelo pomembno, meni se zdi krasno, kako se ta balon, ki ni toliko velik in napihnen, kako se sploh vzdržuje pri življenju. Kaj je tisto, kar vas drži? Vsak, če sem prav razumel, vsak od ljudi, ki se obrne na vas, je v resnici član tega društva. Vsak, ki se obrne na nas, ima seveda določen problem in mi potem vsakega tudi vprašamo. Seveda mi ne zavrnemo takoj vsakega, pa ga obtožimo s vprašanjem, če ne boš zdaj se takoj članov, da bomo niti odgovorili. Ne, pač pridejo do nas, pa ko nas pokličejo, se pogovorimo in če želi se včlani, če pa ne, pa ne. Mislim, ni to zdaj tisto, da do konca življenja, da mora biti član, da pač ni stopa in konc sameno, ne. Iz tega vidika smo članska organizacija, smo bliže sindikatom, ampak razlika velika med nami pa sindikati je pa ta, da mi pač se ne gremo kolektivnega organiziranja. To pomeni, da mi se v bistvu vsak dan borimo z individualnimi problemi naših članov in članic in preprosto ta balon bi bil zelo, zelo prevelik za nas, če bi se še mišli kolektivno organiziranje. To pa je pa tisti sindikalni nivo. Ravno prej mi je tehničarka povedala, kako naj držim mikrofon, pa je očitno nisem poslušal. Kar je mene fasciniralo pri delavski svetovalnici, je to, da se na vas obrača neverjetno raznoliko delavstvo. K vam prihajajo umetniki, tam v čakalnici sedijo umetniki z neplačanimi honorarji, gradbeniki, ki so bili odjavljeni od zavarovanja, čistilke, ki hočejo na bolniško oziroma ne morajo na bolniško, tako da praktično že ni več poklica, ki ga ne pokrivate tam. In to se je meni zdelo nekaj najbolj fascinantnega, nekaj česar pri sindikatih, a pa pri drugih delavskih organizacijah tega ni. Izkoriščanje ne diskriminira, ne? Iz tega vidika imamo mi res včasih take ironične situacije, ko je bila nazaj en teden, ko sta prvo prišel en delavec za nas, pa razlagal o svojih problemih delodajalcem, ki ga je odjavil za nazaj za 2 meseca in sploh ni vedel, da ga odjavil. Na drugi strani njega je imela pa ena naša druga zaposlena drugega delavca, ki je imel isti problem in potem je začel ta drugi delavec govoriti o tem delodajalcu in potem se ona vas pogledala v trenutku in tako sta ugotovila, da imata istega delodajalca, ki jih je odjavil za nazaj. Pa nista vedela, tam se spoznala v naši pisarni, se spoznala, da imata pravzaprav istega izkoriščevalca, tako rekoč. Tako da včasih se spletajo precej tako zanimive povezave med delavkami in delavci,
včasih je tako, da se začnejo res smejati nad svojimi problemi, ko se v bistvu med sabo povežejo pa govorijo, tam si bil, on ti tudi ni plačal. Ne, ni mi plačal. Tako da, dosti delavcev dosti ve o dosti delodajalcih, ki ne izplačujejo plač in v bistvu se tudi mi včasih pol vprašamo, koliko za vraga ti je uspelo že šestič priti do nas z istim problemom. No. Tako da je kar krožni promet v bistvu. Se ti zdi, da bi imeli delavci manj problemov, če bi bili na nek način bolj povezani? Ko sem bil jaz otrok, moja starša sta delala v fabriki in vsi v naselju so se med sabo poznali in vsi, ki so delali v fabriki, so se med sabo poznali. Medtem ko zdaj se mi zdi prek raznih SP-jev, študentskih pogodb in raznih teh prekarnih ureditev, nihče v resnici nikjer ni zaposlen in se ljudje med sabo tudi fizično ne družijo in ne poznajo in nimajo istih poti in posledično so sami proti veliki firmi. Mislim, to ni glih, da je neki naravni scenosled, tako pač je. Mislim, zdaj, recimo, aktualen primer, kot ti ga lahko dam, pa sploh ni aktualen, pogled recimo desnico. Oni imajo zelo aktivno volilno bazo. In vejo to. In v bistvu oni se ne pogajajo. Oni napišejo zakon in ga sprejmejo. Oni se ne pogajajo, a bi lahko sprejeli razvojno kapico, prosim. Oni jo sprejmejo. Pač deal with it, znajte se. Zato, ko vejo, da imajo za sabo aktivno volilno bazo. In tukaj se bom vprašati, kje je pa delavska aktivna volilna baza? In to je ta problem. Kje? Prosto, zdaj, tukaj je velik vprašaj, kje je. Zaradi tega, ker jaz vidim posledice, mi vidimo posledice. Mi se ukvarjamo s tem, jaz bom grdo rekel, za tem drekom, ki nastaja, ker ni tega organiziranja. Torej, mi se ukvarjamo s posledicami tega. In v bistvu tukaj je situacija precej nevarna, zaradi tega, ker recimo predal primer gradbeništva. Tam ni mesečnih plač. Tam so veš, sam urne postavke. In potem prije delavec do nas in reče, mi je dolžen 300 ur, ne da mi je dolžen 2 plače. Zaradi tega, ker so tako navajeni, v bistvu, da ni tam v bistvu, mesečnih plač kot takšnih, ampak so ure, ki se sestavljajo v plačno listo, ki je pač po potrebi izdana ali pa ne, boljš da ne. In zaradi tega, zakaj pa je do tega prišlo, ker ni bilo, oziroma ker ni pritiska za strani te aktivno organizirane volilne baze. Povedano po slovensko, ni sindikalnega organiziranja. In v bistvu, ko se to razbije, potem je divji zahod. In imaš v bistvu namesto organiziranega sistema, recimo plače, mesečne, regresi, plačani enkrat na leto, zimski regres, imaš urne postavke, roka, naivno, in na koncu delodajalski izgine. To vse je posledica tega. In posledično ste delavski zastopniki, organizatorji, se morate ves čas zanašati na medije, na neko javnost, ki jo mogoče briga ali pa tudi ne, medtem ko tiste prave spodnje temeljne moči pa delavske organizacije skoraj da nimajo. Imajo? Mogoče pa imajo. Definitivno imajo. In jaz sem rekel, da bolj kot delam v tem, kar delam, bolj mi gre na živce, sam se s tem pogajam, recimo. Zaradi tega, ker pogajanja tudi so neke vrste šibkost. Primer, recimo, nadomestila za invalide, ko pridejo k nam delavci in dobijo nadomestila za invalidnost, po 20 letih dela dobijo 450 evrov. Pa kaj se boš pogajal z državo o tem, a lahko dignete nadomestilo na 480? Socialna pomoč je 510 evrov, minimalni prag tveganja revščine je že 700 evrov, ti boš pa prosil državo, a lahko dignete na 500 evrov. Mislim, to je tista stvar, v bistvu, ko spet se vrnem nazaj, da se tudi moramo učiti od te konsolidirane desnice. Če bi bila ta baza močna, pritiska, se ne bi pogajali, bi zahtevali, morate imeti nadomestilo v višini minimalnih življenjskih stroškov, pika, ne pa prosimo lahko tako. In tukaj se ves čas to dogaja, to prosjačenje. Zagotovo si srečal kak primer,
kjer pa je bila skupina delavcev znotraj kolektiva organizirana, angažirana, rekli so, ne bomo te prenašali, ne bomo ti jaht kupovali, da nam povej kakšno štorijo. Jaz sem jih slišal, vem, da so, nisem jih v strip vključil, ampak da nam povej, kaj pa se zgodi, ko pa so ljudje organizirani in ko je ta družbeno tkivo bolj gosto stkano. Mislim, lahko povem primer, ko je pač en delavec sam uredil zadevo, tako da je pač delodajalec vrgel kože smeti, na primer. To je bil primer. In delodajalec je hitro plačal. No? Tako da tukaj ni zdaj poziv k fizičnemu uporu, ampak... So bili mešani odpadki, organski... Bio. Mislim, delodajalec je bil pivo. Jaz pogrešam mogoče pri vsem tem, vedno se mi zdi, da ves čas nagovarjamo nek moralni čut, ampak na koncu nam pa vedno zmanjka sape za, ne bom rekel stavko, ampak za neko bolj organizirano delovanje, nekaj, kar bi nasprotno stran prestrašal in do neke mere jih prepričal, da pač se je treba usesti in se pogovarjati. Recimo, ko si me spraševal, da mi je en primer prosim pozitivno. Ko smo imeli zgodbo okoli Luke Kopera. To je bila zgodba, ki se je začela 2017, mi se z naše strani, že prej to je trajalo 30 let skoraj. Ampak začela se je to vedno znova podala s 3 delavci, ki so bili tako prestrašeni, da smo mogli v en kafič neimenovan v okolici Kopra se dobivati, pa še takrat so ti 3 fantje, smo šli v Zgornji Štuk, pa še takrat se gledali dol, če bi slučajno kdo gledal gor, pa da bi prepoznal. In od teh 3 prestrašenih, mislim, fanti so res tako bili fizično precej opremljeni, ampak prestrašeni, koliko da so tam okoli njih gazde, pa jih snemajo. No, od teh 3 prestrašenih delavcev do tega, da je bilo potem 30, pa 50, pa 100, pa 200, pa 300 delavcev, je trajalo, ampak se je zgodilo. No. In zaradi tega je prišlo do premika v Luki Koper, da so se odločili, kot dobri delodajalec, da jih bodo zaposlili. Niso se odločili en dan, da bodo rekli, kaj pa če bi mi prenehali s tem našim modelom, mogoče pa dost. Ne, zaradi tega, ker se je pa začela ta kugla kot taleča vrteti in organizirati. To je bil recimo en tak primer. Včasih se mi zdi, da ljudje ne razumemo čist najbolj, da kakšne stvari niso urejene na tak način, ker bi bile tako prav, ampak ker jih je nekdo prisilil, da so take. Slišim, da se ljudje iz učiteljskega sindikata množično izčlenjujejo, ker menda jim nič ni doprinesel, ne bi zdaj v organizaciji njihovega sindikata, ampak se mi zdi, da na koncu so ravno sindikati in podobne organizacije, naprimer delavska svetovalnica, tiste, ki silijo, da je delo A plačano, B urejeno na nek način in da ljudje niso izkoriščeni preko neke mere. In zelo me žalosti, ko je treba pa kaj organizirati, se pa vsi razbežijo in vsak nekako se mu zdi, da se more bolj zase postaviti. In se mi zdi, da te bojevitosti, ko jo najdeš, je res redka. Res je redka. V Luki Koper so potem tudi zdaj so zaposlili vse te operaterje in postali družini prijazno podjetje, ampak marsikje se pa situacija postaja slabša in slabša. Veš, koliko je, ko imaš ti delavca, ko ima kredit, ko imaš ti delavca, ki je zadolžen, ko imaš delavca, ki ima družino, ko imaš delavko, ki ima družino, ko imaš delavca, ki pride iz Indije, Nepala, pa mora že v Indiji plačati 10 jurjev, da pride sem, jaz ne morem od njega pričakovati, da se bo organiziral. Ne morem, no. Tako da tukaj je tudi na vse zadnje zelo ta, oni rečejo delodajalci, kot veste, trend, ampak to je vse povezano. Da pač delodajalci imajo radi takšne delavce, ki so obteženi z minusi, ki so obteženi s krediti, zato ko vejo, da v bistvu takšen delavec bo tiho. In delavce, ki prihajajo k nam, v bistvu iz teh držav vse več.
In mu povedal pa pozitivno zgodbo, da v bistvu recimo delavci in delavke iz Filipinov so se začeli med sabo organizirati. In oni so v bistvu ustanovili društvo filipinskih delavcev ravno s tem namenom, da se med sabo informirajo. In to je tisto v bistvu pot, ki je zelo pomembna, da ne zdaj, da mi pokroviteljsko gledamo na te delavce, da so to tisti reveži, ki prihajajo iz tistega četrtega sveta, sem delati, ker mi nudimo boljšo priložnost. Oni so že tam imeli določene življenja, diplome, tukaj pa mi gledamo samo kot pocen kuharja, ne, ko znajo samo kuhati. In tukaj je v bistvu zelo veliko tega pokroviteljskega odnosa. Ampak z vidika delodajalca je pa še trikrat hujš. Oni pa jih gledajo, mi bomo pa lahko tukaj uporabili na način, da jih lahko v tišini izkoriščamo, ker bodo itak zadaj v kuhinji. In zato je zelo pomembno, da v bistvu preskočijo ta pokroviteljski pogled naš in se začnejo tudi sami organizirati. In evo, primer društva filipinskih delavcev, zelo so aktivni in v bistvu zelo nadaljujejo zgodbo, ne samo organiziranja, ampak tudi promoviranja navzven. Imajo svoje male tudi dogodke, nisem sploh vedel, da imajo filipinski delavci celo svojo košarkaško ligo v Sloveniji. Mislim, tako da so realnosti, ki jih mogoče mi ne vemo in v bistvu so pa še kako žive. In to je tisto, kar v bistvu se mora naprej poganjati, podpirati, ne pa samo gledati, noč ne moremo. Se mi zdi, te bom še eno grdo vprašanje vprašal, kolikor sem spremljal vaše delo, pa kot imam sam izkušnje, katero delavstvo se tebi zdi, grdo vprašanje je nalašč, se lažje organizira. Meni se zdi, kot sem te opazoval, se mi zdi, da čistilke in gradbeniki, da ko zaškriplje se zelo hitro znajo poklicati in povezati, medtem ko bolj intelektualni poklici pa veliko težje sestavijo v neko ekipo, ki lahko nekaj zahteva. Mogoče je to samo moje nepravilno opažanje, ampak kaj pa ti misliš? Mislim, zdaj mogoče nazaj grdo vprašanje postavil. Kaj pa če to povezano z odnosom delavca do delodajalca? Ker mi, recimo, ali pa jaz, ko vidim, dostikrat vidim delavca, ki mu je preprosto vse za delodajalca, da se je zelo hitro izpostavi lahko. Recimo gradbinec, on ve, da bo dobil jutri šiht. Nemo vse za tega delodajalca. Pač, če ne dobi plače, bo naslednji dan mu rekel, pač, kaj je splačal. In ta delodajalec tudi ve to, ne? In on je pripravljen, da dobi nove delavce. In zato pač iščejo tržišča, vse bolj južno, vse bolj vzhodno. In dostikrat ti delavci, ki prihajajo iz gradbeništva, tudi nam rečejo, jaz nimam problema, da dobim novega delodajalca. Ti mi samo zrihti, da mi ta vse plača, do konca, vse. In v bistvu tukaj imamo zadnje čase res tega naslova ful veliko terjatev do teh delodajalcev in v bistvu delavci nimajo težave, da se izpostavijo, niti z imenom in priimkom. Po drugi strani se pa spomnim zgodbe iz Ajdovščine, lokalno, uspešno slovensko podjetje, ki predeluje zelo dober proizvod, mislim, meni všeč sladoled. In v bistvu mi smo takrat izpostavili zgodbo okoli izkoriščanih delavcev iz tujine. In prva reakcija, ko je v bistvu bila reakcija od delavcev, lokalnih, domačih. Češ, zakaj napadamo to firmo? Tako da, včasih je v bistvu ta lokalna navezanost v podjetja, češ, kam pa naj grem, če sem tukaj že, tukaj časa, tukaj je moje okolje, tukaj je hiša, tukaj je kredit, je tisto, kar dvigne nivo trpežnosti pri izkoriščanju. In to vidimo predvsem v manjših okoljih. In jaz res stavim, da to ni slučaj. Tako da, manjša okolja, izven Ljubljane, imajo dosti delodajalcev, ki so, recimo, največji delodajalci v tem okolju, ker drugače ni glih velika zaposljivost in so zaradi tega na velikem pedestalu, ampak v tišini, se pa med sabo pogovarjajo ljudje, kako jih izkorišča, ampak kam pa naj grem. In to je tudi ta povezava. Lokalno na eni strani, po drugi pa ta delavec, recimo varilc, kuhar, on bo rekel, meni vse, jaz bom šel naprej, ampak tega pa teri do konca. Se mi zdi, da so se v resnici spoznala v podobnem majhnem mestu, ko si imel delavsko svetovalnico tudi v mojem domačem Kamniku. In se mi zdi,
kot prebivalcu majhnega mesta se mi absolutno zdi, da so majhna mesta povezana na en drug način in se tam ljudje ne marajo oziroma ni pametno zanje, da se preveč izpostavljajo, ker se vse nekako razve. Medtem ko delodajalci sami so pa malo stran od medijskih in drugih centrov, pa lahko delajo, kar pravzaprav želijo. Midva imava tukaj 45 minut, so mi rekli, imava še 15 minut, jih bova zapolnila, a dava mogoče besedo občinstvu, če bo kdo kaj vprašal. Jaz to tebe sprašujem in zdaj občinstva sprašujem, a bi kdo imel kakšno vprašanje za Gorana, zdaj je čas. A pa za mene tudi lahko. Lahko tudi o stripu vprašate. Izvoli, boš na glas povedati, mikrofon prinesem. Ja, skratka, mene tudi zanima v bistvu o nastajanju stripa. Kakšna je bila v bistvu tvoja izkušnja s svetovalnico, kaj si pričakoval, kaj te je presenetilo, ko si prišel v to okolje, kako je potem, koliko časa je strip nastajal, kako si se odločil, katere zgodbe boš izpostavil in tako dalje. Hvala za vprašanje. Končno nekaj o stripu. No? Končno nekaj o stripu. Jaz sem Gorana, kot rečeno, spoznal v Kamniku, kjer smo poskušali organizirati neko lokalno izpostavo delavske svetovalnice in sem sedel za mizo, ko so njegovi sodelavci reševali te primere in da bi lahko rešili primere, so seveda prva stvar, ki jo ponovadi vprašajo, je, kaj se je zgodilo. In delavci začnejo pripovedovati zgodbe. In tako je, da ko ljudi poslušaš, ti povejo marsikaj, kar jim leži na duši. In ko sem začel poslušati te zgodbe, sem se že tam odločil, da bi rad in moram narediti strip o teh zgodbah. Tako da sem se potem za par mesecev prosil Gorana, če se lahko preselimo v njihovo pisarno, si tam najdu en kot in poslušal zgodbe. In iz teh zgodbic je nastala ta zbirka kratkih stripov Nevidna življenja. In tako je nastal ta strip. Tako skromno, ne? Kaj ne rečem, delo naj govori zase, veš. Tako da, res najbolj me je fasciniralo to, da res prihajajo k njim ljudje iz toliko različnih poklicev, glasbeniki in gradbeniki in čistilke in ful je enih ljudi, ki se tam srečajo in po mojem ni več nobenega, a pa zelo malo prostorov, kjer se ljudje različnih zanimanj, poklicev iz različnih koncev dežele srečamo. Ni več nikjer, nismo več, ne vem, v vojski ali ne vem, v pisarni, nekjer, na nekem uradu se ne srečujemo več. Se mi zdi, da je eno tako neverjetno srečevališče ljudi iz različnih koncev. In ta raznolikost me je zelo fascinirala in na nek način sem pa bil tudi vesel, da problemi, s katerimi se srečujemo, to zveni malo butast, ampak problemi, s katerimi se srečujemo kreativni delavci, da nismo v tem sami, da to se dogaja čist povsod, čist vsem in čist nihče nima prave rešitve, kako se iz teh zagad prekarnosti, iz te oblike organiziranja delovnega procesa, se pravi iz tega načina, ko nismo dejansko zaposleni nekje, ampak smo vsi samo najeti za nek čas pod nekimi pogoji nekje, da s to prekarizacijo, s temi SP-ji, statusi se pojavljajo
čist povsod čist isti problemi in to so ravno to neizplačevanje, samovoljno odpuščanje oziroma niti ne odpuščanje, prekinjanje pogodb, to, da ljudje, ker so zdaj sami svoj gospod, sami svoji delodajalci na nek način se vedno znova uspejo preterati in do tam nekje 40-50 leta si vse zgibe, zglobe znucajo in so kronično bolni, tako da gredo proti penziji večinoma vsi bolni. Ne? Ja, se to je ena zadeva, ko je ful lepo prikazana, meni je zadeva grozna, ampak je zelo vizualno, takoj se razume, kaj se hoče povedati. In sicer delavsko telo. Ne? Zdaj, mi nažalost imamo, sploh nam neko privilegij, ker je to zelo elegantna beseda, ampak v pogled v našem delu vsak dan, nažalost, da vidimo, kako se delavsko telo preoblikuje pravzaprav. Ker mi smo organizacija stara 10 let in dosti naših članov v bistvu jih spremljamo že leta in tudi spremljamo njihova telesa, kako v bistvu nabirajo iste diagnoze. In to je zelo previdljivo, to ves čas govorim, tudi moje besede so tukaj previdljive, zaradi tega, ker vnaprej že lahko vemo, ko bo čistilka, gradbenik, voznik prišel do nas, za vsako izmed teh skupin, lahko že naprej vemo, glede na to, kdaj je vstopil noter na trg dela kot čistilka, voznik, gradbenik, mu lahko že naprej povemo, kaj ga bo kdaj bolelo. Ali rame, ali koleno, ali vrat, ali noge, ali kolki, potem pa še psiha, potem še vmes protibolečinske in na koncu pač invalidnost. Ja. In to je tisti grozen del, ko pravzaprav se potem sprot učiš kar diagnoze, kot kvazi zdravnik naprej že nekako postavljati. Aha, ti si pa tukaj iz kega že servisa čistilnega, fibromialgija, ti si pa ta voznik, čir na želodcu, ok, ti si pa ta gradbinc, imaš pa tole rotatorno manšeto ali pa raztrganino. Tako da grozno je, ko v bistvu s časoma začneš brati iste odločbe od komisije invalidske za različne ljudi. In to je, zdaj jaz govorim za 3 skupine, ampak to ni, da zdaj drugih skupin tukaj ni, kot si sam rekel. In tukaj v tem stripu to zelo jasno prikaže, kaj se dogaja z delavskim telesom, kako se to oblikuje in kako se nažalost v bistvu v nekaj propada, kako gre proti temu, da se vse bolj nalaga diagnoze. Se mi zdi, da ko smo samozaposleni ali pa ko smo plačani po urah kot gradbeniki, radi ljudje, ko smo mladi, ko moramo plačati stroške, otroke, imamo kredite, dolgove, karkoli, da se radi takrat vzamemo kakšno uro več. In kar sem pri vas videl, je, da čisto vsi, ki prihajajo k vam, pretiravajo v teh urah, kakšni oddelajo nenormalne ure, posebej čistilke, in na nek način je uspel njihovim, v narekovajih, delodajalcem prepričati, da dobijo isto plačo, samo za več dela in jim to urno postavko toliko znižajo, ona si pa v svoji glavi mislijo, dobro, saj ni veliko, ampak bom par nadur oddelala in jih oddela in dobi nekako nek normalen denar ven, ampak po desetletjih je to res zgonjeno telo. To je tisto, kar smo se na začetku pogovarjali, ko sem ti rekel, tam, kjer ni organiziranega pritiska, tam je namen plač urna postavka. In tam, ko so urne postavke, tam se štancajo urne postavke. Recimo, zadnje, če bi pri nas en voznik cisterne, cisterne, ki je rekel, pri nas se dela 350 ur plus. Voznik cisterne. Pa zaspiš, pa veš, kaj se zgodi. Pa zadremaš, pa veš, kaj se zgodi. Skratka, tukaj je tudi, nažalost, dosti velika mera, kakor opažam, nekega kvazi mačo mazohizma tudi, da zdržiš. Torej, da zdržiš 300 ur, da zdržiš 400 ur. In potem, ko tega ne zdržiš, si pa to v sebe vržeš. Ne da delodajalca okriviš, da te je tukaj zgonil, ampak sebe okriviš, da ne zdržiš več.
In potem v bistvu pride potem še ta psihični del, da nisi več koristen temu delodajalcu in potem kar naenkrat postaneš pri psihiatru. Torej, namesto da ugotovijo vzrok, kaj se je zgodilo, v bistvu na koncu si na antidepresivih. Velik del stripa zasedajo tudi zgodbe ljudi, ki so na nek način bili poškodovani pri delu. Ne samo zaradi obrabe, ampak nekaj je padlo na njih, nesreča se je zgodila, zaleteli so se in se mi zdi, ko slišimo, pa skoraj ves čas lahko poslušamo o delovnih nesrečah, o nesrečah na gradbiščih, o nesrečah na cesti, ki so jih vozniki zgrešili. Bi jaz rekel, odkar sem pri vas presedel par mesecev, vsakeč, ko slišim besedo delovna nesreča, grem staviti, da so zadaj neke brutalne nadure in da je bilo uno telo tam že blazno utrujeno in ni moglo paziti, ni moglo dvigniti in je pač se zgodilo. Ja, v bistvu, nažalost, dosti nesreč se je zgodil v kombinaciji izčrpanosti pa hitrosti. Zdaj si predstavljate to kombinacijo, da imaš ti delavca, ki pač mora tukaj delati in delavca istega, ki mu teži delodajalec, da mora tukaj hitro delati. Ne? To med dvoje ne res skupaj. No? In zdaj, ko sem poslušal, recimo, je bil tale minister za infrastrukturo, ki je pometoval, da bo zdaj dal v razpise za javno naročila za infrastrukturo pogoj hitrosti, ne? Da bo mora biti čim hitreje narejeno. Mislim, to je osnova za to, da bodo nesreče se povečale. Kdo bo za to odgovarjal? Vemo, kakšne odgovore. Ne? Tako da, mislim, kar se teh stvari tiče, bi zelo veliki meri lahko preprečile. Ampak nažalost, kakor da so ti delodajalci oblikovali nek kult delavskega udarnika, ki sam sebe izkorišča in se že tam smeje. Nažalost. Sam da ta delavski udarnik ne dela, ne gradi boljše budočnosti za našo skupno domovino, ampak pač samo prinaša, kupuje nove in nove jahte in luksuzne avtomobile delodajalcem. Vsaj večinoma se mi zdi, da gre tako. Nov strip bo o delodajalcih, ne? Nov strip bo o delodajalcih, diskretni šarm delodajalcev je delovni naslov in ne bo črno-bela izdaja polna realističnih stripov, ampak bo barvan strip na lepem, finem papirju, kot se temu pritiče. Jaz sem ta strip poskušal narediti kot nek prikaz, neko manjšo enciklopedijo delavstva in njihovih problemov, naših problemov v nekem času, v nekem prostoru, ampak bi tudi sem jo hotel, a pa s to ambicijo gremo avtorji, s to naivno ambicijo gremo vedno v pisanje knjige, da bomo na nek način dotaknili se ljudi in se dotaknili njihovih življenj in jim pomagali prebroditi morda podobne težave, kot jih doživljajo junaki v naših knjigah. In te bom še zadnje vprašanje vprašal. Tukaj smo zbrani, ušesa so našpičena, povej mi, kaj pa bi ti svetoval delovnim ljudem Slovenije? Kaj bi bil nek splošen nasvet, ki bi jim ga dal? Čisto enostavno, da niso tiho. Mislim, sliši se sila preprosto, ne? Ker doskrat imamo mi ljudi, ki nas kličejo in skoraj da jim je nerodno, ko nas kličejo, kakor da so oni neki krivi. In po drugi strani se pa nažalost doskrat zgodi, da že vnaprej prepoznamo delodajalca po barvi glasu, ker je tako samozavesten, tako ošaben v barvi glasu. In to ni prav. Torej, ko nas kliče delodajalec, že takoj veš, njegov glas že povede delodajalec. In nažalost, doskrat, ko kličejo delavci, ko so tako nerodni v pogovoru, ja, veste, pa a ne boste naprej izpostavili, se v bistvu vidi potem obseg kršitev. Tako da jaz mislim, da bi mogel biti tukaj zelo enostavno, neko bojni klic, ampak v bistvu zelo enostavno napotilo, ne biti tih. To ni neka mantra, ampak je pa neko
preprosto navodilo, ko se kaj zgodi, imaš možnost, da ukrepaš, ukrepi. Hvala lepa. Uživajte v filmu. Hvala.